predstavila svoj referat Viri in izidi. Najlepša hvala, spoštovane in spoštovane. Prva svetovna vojna sodi na tako imenovane demografske šoke. Kot jo je opredelil demograf Massimo Livi-Bacci, koncept nenarnih sprememb tistih zunanjih in notranjih dejavnikov, ki vplivajo na smrtnost, rodnost ali migracijo. Lakote in epidemije, vojne in razselitve prebivalstva so razumljeni kot zunanje motnje za normalno delovanje demografskega sistema. V tako imenovanih tradicionalnih demografskih šokih smrtnost nenadoma izredno naraste, rodnost pade, mobilnost eksplodira, podpiše Livi-Bacci, in družina razpade. Po potresni šok je poskušal amortizirati začetne posledice in ustvariti pogoje za vzpostavitev ravnovesja. V svoji študiji je avtor prvo svetovno vojno postavil obdobju kuk, veliki lakoti na Irskem sredi 19. stoletja, velikim lakotam v Rusiji v drugi polovici 19. stoletja in seveda drugi svetovni vojni. Vojaške žrtve prve svetovne vojne, tako v slovenskem kot tudi v širšem evropskem kontekstu, so še vedno zastrte v statistični negotovosti. Verjamem, da bo današnji dan za nas prelomen in tudi ta statistična gotovost se z leti manjša. Zato bi ugotavljanje slovenskih žrtev prve svetovne vojne znotraj takratnega avstro-ogrskega konteksta in primerjalno znotraj evropskega konteksta bistveno pripomoglo vojaški in socialni zgodovini vojne. Obenem bi pojasnilo razumevanje sodobnih percepcij masovne smrti in povojnih odzivov, kar je temeljno za razumevanje kulturne zgodovine vojne. Prva svetovna vojna je, to sicer vemo, ampak se mi je zapisalo, ubila 10 milijonov vojakov, med njimi, kot smo že slišali, statistično 35 tisoč vojakov slovenskih dežel, ki so služili v vojski nekdanje avstro-ogrske monarhije. Čeravno je bilo število padlih vojakov v približku ocenjeno v mejah dopustljivosti in razpoložljivosti primarnih arhivskih in sekundarnih virov, pa so doslej slovenske zgodovinarke in zgodovinarji še nismo vprašali, kakšen bi mogel biti demografski učinek teh izgub na neposredno prihodnost slovenskega prebivalstva, kolikšna je tako imenovana izgubljena generacija in kakšna bi mogla biti njena socialna in kulturno-zgodovinska vloga v prihodnosti, ki jo niso dočakali. Na vidimo da za niz hipotetičnih in težko odgovorljivih vprašanj, s katerimi se bomo odslej spopadali lažje in bolj zveri utemeljeno kot morda doslej. Zato samo na kratko, prvič o osnovi, na kateri smo doslej gradili hipotetično številko padlih slovenskih vojakov, torej o statistiki Wilhelma Winklerja iz leta 1919 za potrebe avstrijskega vojnega ministrstva. In sicer je delil padle vojake na njihovi pravilno rečeno jezikovni in nenacionalni starostni in poklicni strukturi. Statistika je sama po sebi zavajajoča, tako imenovana nacionalna, ker pač temelji na vključevalnem jeziku, kakor je temeljil tudi popis iz leta 1910. Imela je statistika tudi zelo, ciljan namen, to je pokazati visok krvni davek nemško govorečega dela monarhije. Tudi delo Österreich Ungarn sredstva prik, delno upošteva Winklerjevo statistiko, kot tudi statistike vojaških poveljstv. Slednje so se števala tudi bolne vojake in častnike in pogrešane, ter pri tem poudarila, da je verjetno okoli 10% pogrešenih umrlo, v letih 14 in 15 je okoli 3% ranjenih in bolnih odšlo nazaj na fronto, prav tako 5% je bilo razstropljenih, zato ranjeni in bolni pomenijo število primerov in ne oseb. Pri Winklerjevi statistiki je potrebno upoštevati tudi dejstvo, da upošteva padle in umrle vojake do konca leta 1917. Mednje pa šteje padle na bojišču, umrle v bolnišnicah za ranami in boleznimi ter pogrešane. Pri slednjih pa je zaverjetno vzel, da je 2/3 pogrešanih umrlo. Winkler je statistiko oblikoval na podlagi seznamov izgub, že omenjenih Frlust list, od 12. augusta 1914 do 19. aprila 1918 z vzorcem 120 tisoč padlih, od milijon predvidenih, se opravičujem izrazu, 1 200 000 padlih vojakov avstro-ogrske monarhije.
Tudi sezname izgub je zbiral arbitrarno. Izpuščene so nekatere velike bitke, naprimer tiste v Karpatih, Gorlicah in Tarnovu, južno-tirolska in Brusilova ofenziva, nekatere soške bitke ali bitke na planoti Azijago. Pa vendar na ravni nekdanje monarhije je to še vedno tista statistika skupaj s podatkimi v Österreich-Ungarn-Sredstvo Krip, ostaje nek pokazatelj krvnega davka posameznih dežel, poklicev in poklicanih letnikov prve svetovne vojne. Po slovenskih deželah, po relativnih številkah, je največji krvni davek plačala Koroška s 36 padlimi vojaki na 1000 prebivalcev, Kranjska 24 promilami in Goriško Gradiška z 20 promilovi, to sta na sredini, ter Istra s 13,3 in Trz 12 promilami padlega prebivalstva, ki sta tudi na dnu lestvice avstrijskih dežel. Avstrijsko povprečje naj bi znašalo 23,3 promile, Ogrsko pa 25,3 promile. Na vrhu lestvice tega krvnega davka so alpske dežele, na sredini sudetske in na koncu južne in vzhodnoslovanske dežele, je ugotovil Winkler. Potem je tudi oblikoval starostno strukturo, ki je pomembna ne le zaradi statističnih zahtev, temveč za prihodnost vojske in gospodarskega življenja ter za celoten razvoj prebivalstva, ter ugotovil, da je padlih avstro-ogrskih, da se je največ padlih avstro-ogrskih vojakov rodilo, tako kot kaže tudi naša baza, med letoma 1894 in 96, pri čemer ni upošteval, kot smo rekli, zadnjega vojnega leta, ko je bilo padlih največ mlajših letnikov z preloma stoletij. Čeprav bi po eni strani lahko bila naloga ugotavljanja vojaških žrtev prve svetovne vojne zaradi geografske majhnosti in s tem povezanega relativno majhnega števila padlega vojaškega prebivalstva lažja, pa poseben izziv zaradi razpršenih, raznovrstnih in še ne povsem dostopnih virov, ki tudi ne bodo in niso dokončni, raziskovalno delo se prej kot olajšalo. Primarno arhivsko gradivo vojaške provenjence hrani Dunajski vojni arhiv, na tega se bo omejilo tudi moje nadaljne podajanje. Med uradne vire o izgubah moramo šteti, kot že omenjene, predvsem sezname izgub, tako imenovane Verlust liste, katerih prva številka je izšla 12. augusta 14 in zadnja 29. januarja 1919, kot so se šteli istrski kolegi, ki so mimo grede pravkar izdali zelo mogočno, monumentalno knjigo o istrskih vojaških žrtvah prve svetovne vojne, za kar jim od tega mesta res iskreno čestitam. Cela serija Verlust liste je štela 39.000 strani, 60 do 70 imeni na stran in so izšle v 10.351 izvodih. In kot pravijo istrski kolegi, je od teh 10.351 izvodov jih je ostalo kot serija zelo malo. Vsebujejo pa podatke o padlih, ranjenih, pogrešanih in ujetih vojakih. V arhivu je mogoče nadalje iskati izgube tudi na podlagi seznamov izgub posameznih enot. Zajemajo vojake rojene med 1865 in 1900. In kot je zapisal Jozef Jerko, žal že pokojni izjemen poznavalec tovrstnega gradiva v Dunajskem vojnem arhivu, ki je tudi marsikateremu slovenskemu raziskovalcu priskrbel kakšen podatek iz vseh teh virov, je v primeru, da je bila vojakova usoda neznana, bi lahko pač sklepali in da bi sklepali, da je padel na fronti ali podlegel ranam ali bolezni v bolnišnici, veliko možnosti, da to vrste podatke najdemo v tako imenovani totum kartaj, v vojaški kartoteki. Pomemben vir, predvsem z vidika vojaške kariere, vojaka posameznika so tudi tako imenovani Hauptgrundbuchblätter, glavni matični listi, ki so za spodnjo Štajersko, za letnike od leta 1840 do 1900 ohranjeni v Dunajskem vojnem arhivu. In če ponovno povzamem Jozefa Jerka, so v zadnjih letih monarhije posamično te Grundbuchblätter vodili tudi že v slovenščini in od takrat je bil takšen dokument, ki še imenovan glavni matični list. Vojni arhiv na Dunaju te dokumente oziroma glavne matične liste hrani le za štajerske vojake, za vojake, ki so prihajali iz Kranjske in Primorske, pa teh dokumentov nima. Za Primorske se deloma nahajajo v državnem arhivu v Trstu. Hranili so namreč to dokumentacijo na sedežih vojaških enot, po razpadu monarhije je predvideval Jerko,
je bila njihova usoda precej negotova. V arhivu Slovenije hranijo manjši del teh dokumentov, ki pa se nanašajo le na čas pred Prvo svetovno vojno. Kakšna je bila usoda dela večjega dela teh vojaških dokumentov, ki se nanašajo na vojake dežele Kranjske, ki bi bili za raziskovalce še posebej zanimivi, ni znano. In morda lahko zgolj upamo na naključno najdbo, na primer v beograjskih arhivih, ali kakor mi je nekoč prišepnil prav gospod Jerko, so zavedni izgubljeni, ker ne bi jih dali v razrez v Velče. Med vire zagotovo sodijo matične knjige vojaških bolnišnic, ki po mojem vedenju še niso bile uporabljene ali dovolj uporabljene, morda pa me bo popravil prav Miha Šimac, že omenjeni Jozef Jerko pa je pozoril tudi na tako imenovane bolnišnične zaznamke, iz katerih je poleg splošnih posebnih podatkov o posameznem bolniku ali ranjencu mogoče razbrati tudi postavljeno diagnozo, sam potek in čas ter uspeh zdravljenja. O seznamih pokopanih vojakov in vojaških pokopališč, o katerih bo verjetno več povedal Miha Bušič, naj povem le, da je to zelo kompleksen vir, ker so bila vojaška pokopališča razpršena, vojake so pokopavali tudi v posamične grobove dislocirano, res da poskušali vse te podrobnosti tudi zarisati in po vojni ta pokopališča nekako združiti pod okriljem italijanske države, ki je sestavila tudi sezname prekopov po imenske, kjer je bilo ime jasno in pod oznako neznan, kjer to ime ni bilo jasno. Naj se nekoliko ponudim še pri viru, ki ga sama prepisujem in na pogledu katerega sem čakala kar nekaj let, torej na matične knjige vojaških enot, ki jih v vojnem arhivu hranijo, vendar to gradivo nima statusa arhivskega gradiva in s tem tudi ne vseh uporabniških privilegijev, kot je fotografiranje ali prekopiranje oziroma skeniranje. Zagotovo so matične knjige tisti vir, ki nudi največ podatkov o padlem vojaku, tistih, ki bi prispevali tudi k boljšemu spoznavanju tega, čemu rečemo kulturna demografija vojne, to je izposojen izraz od Jaya Winterja. Torej, oceni socialnih in gospodarskih posledic vojne zaradi demografskih gibanj, ki jih je povzročila vojna. Vsebujejo namreč osebne podatke, ime in priimek. Priimek je napisan v slovenščini, osebno ime v nemški obliki, dan in kraj smrti, kraj, celokota, okrožje in dežela, pripadnost enoti in čin, rojstni kraj in kraj stalnega bivališča, kjer lahko ugotavljamo, ali da podatki niso popolni, ali pa da je bila migracija moških v teh časih minimalna. Veroizpoved, starost, poklic, spol, stan, zaposlenost, vzrok smrti, dan in kraj pokopa, kdo je bil priča in ime vojnega kurata, ki je padlega pokopal in zapisal v matično knjigo. Zapisana je še številka protokola in še kakšna okolja. Kot rečeno pa je uporaba tega vira nekoliko otežena. Matične knjige sem na primer leta 1997 dobila brez težav. Res da za ročno pripisovanje, kakor tudi danes, potem, ko so bile nedavno skoraj za 20 let naknadno na podlagi zakona o varovanju osebnih podatkov, postavljene pod zaporo in je bilo mogoče le na prošnjo in za 36 evrov pridobiti konkreten podatek o konkretnem padnem vojaku. Danes, kot rečeno, je prepis in pogled mogoč. Včasih za ceno 3, včasih 12, včasih nič evrov. A je delo dolgotrajno. Zato ko imenovane slovenske polke, so matične knjige torej na Dunaju, 97 polke v Trstu in podobna je struktura, bi rekla vera, so tudi tako imenovane fonetične kartice, na katerih že vrsto let dela kolega Šimac, ki je ta vir med nami tudi najbolje spoznal in ga uporabil. Načrti za podoben projekt, kot je tale, ko ga predstavljamo danes, je bil leta 2008 predlagan v pomembni, bi rekla, prvovojni ustanovi Historial de la Peron, ki ga vodi Cvet svetovnih zgodovinarjev in zgodovinar z področja proučevanja Prve svetovne vojne. Na pobudo Standing Committee for the Humanities pri European Science Foundation je bil načrtovan, je bil prišepljen projekt z naslovom The Unthinkable, The Military Death of the Great War. A ga je takrat, zaradi sebičnosti francoskih zgodovinarskih starost Jean-Jacques Beckerja in Antoina Prosta, ki nista videla smisla tovrstnega širjenja raziskave izven zahodnega bojišča ali celo izven Vrdena, nismo potem tega projekta predlagali v obravnavo in tako se je
bistvu se skupaj ustavilo pri trodnevnem intenzivnem, bi rekla, brainstormingu. Zaključujem. Pomen raziskav kot je današnja in mnogih tako imenovanih lokalnih, katerih lokalno konotacijo vsekakor jemlje dejstvo, da jih je povzročil globalni proces, je v bodoče predvsem utemeljitev socialno-kulturne demografije prve svetovne vojne na pozlagi žrtev vojne oziroma vojnih izgub, pri čemer pa se bo v bodoče potrebno poglobiti tudi v problematiko mobilizacije, iz katere socialne strukture je mogoče že posredno sklepati tudi na socialno strukturo partnerjev. A mi danes sliko obračamo in verjamem, da nam bo tudi ta obrnjena pot pomagala k postavitvi socialnega okvira mobiliziranih in padlih slovenskih vojakov med prvo svetovno vojno, ter tako demografskih, gospodarskih, socialnih in kulturnih posledic prve svetovne vojne za nadaljni razvoj na Slovenskem. Jaz se še enkrat iskreno zahvaljujem Inštitutu za novejšo zgodovino in seveda Nataši za to pobudo in vsem, ki se mi zdi, da smo na tem projektu res s srcem gostovali. Najlepša hvala.